Ja, tako pa smo nazaj, upam, da niste odplesali kam. Z nami je že prva današnja gostja, po dolgem času je z nami Maja Založnik. Maja, lepo pozdravljena v naši družbi. Tako je zebe. Ne, super je. Malo ste preuredili studio, mi je prav všeč. Nova preobleka, ne? Sem vesela, sem spet prav vas, vedno rada Vedno pridem. se nekaj novega dogaja, ne? Tako. Preden pa mi začnemo s tem glasbenim popotovanjem, me zanima, kako si pa ti, kako je bilo za tebe recimo prejšnjo leto kot glasbenico, uspešno, neuspešno, pač če bi neko črto potegnala. Tako, če rečem, prvi del leta je bil bolj tak, so bile bolj take zasebni nastopi, poroke. Potem smo pa v avgustu naredili tole pesem, ki smo zdaj slišali, Orion, z Kevinom Koradinom in z Kali Kolonič. Smo naredili tako v bistvu mistično, magično pesem, da moramo poslušati svoje notranje glasove in slediti svojim sanjam. Tako da sem kar vesela za to sodelovanje. Potem pa je prišla tukaj težko pričakovana, ker sem si vedno želela slovenska popevka. Končno so se mi otroške sanje uresničile, da sem se pojavila na slovenski popevki, uvrstila sem se na drugo mesto. Zelo sem ponosna na celoten nastop, na vse ne. V bistvu šla sem za to energijo tja, da se pokažem. Dosegla sem svoje, ker sem prišla na popevko, uresničila se mi je želja z orkestrom nastopati na televiziji. Žiga Pirnat je avtor pesmi, ki je nastalo potem to sodelovanje in mi je bilo fenomenalno. Nisem razočarana, ker nisem šla s tem namenom, da moram zmagati oziroma želja bi bila kakršnokoli nagrado dobiti, ampak že to, da sem bila tam, je na nek način nagrada zame. Si potem konec leta imela kakšen novoletni nastop? Ja, decembra smo imeli s svojim bendom, smo zaključili nekako veseli december v Slovenskih Konjicah, v mojem rodnem kraju. Potem pa za novo leto sem nastopala v Avstriji, smo bili v triu gor nekje pri Bad Ischl, če se ne motim. Gor nekje smo se peljali, tako da je bil december kar aktiven. Tako vemo vsi, da decembra se veliko dogaja in sem vesela, da se je končno začelo bolj dogajati, ker prejšnja leta se ve, zaradi korone in zaprtja smo bili glasbeniki doma. Zdaj, kar dobro kaže, nekako umira se situacija, ne? Ja, pa se pa že čas, ljudje rabijo tole druženje in koncerte. Se pa verjetno pozna, ko se skupaj sprostili, tudi ljudje so bili željni več tudi samih poslušalcev na koncertih. Ja, pa to je nekaj, v bistvu jaz sem zdaj v času korone, sem imela skoraj 2 leti oziroma 100 svojih oddaj, bom tako rekla, Sunday Vibes, nedeljske vibracije, in sem pela na Instagramu 3 pesmi vsako nedeljo. Mislim, da so bile samo 4, da jih nisem, zaradi bolezni ali ne vem česa točno. In sem imela dvojne goste, Samuela Lukasa in pa Lady Bugs na 100. oddaji, da sem nekako ostala v interakciji s svojimi poslušalci in seveda v živo na koncertu biti, pa ljudje v prvi vrsti pojejo tvojo pesem, to je nekaj neprecenljivega in ko mi čakam letošnjo sezono, da bo še več teh koncertov. Super. Zdaj, če smo želeli pri tem Orionu, kaj si hotela s tem komadom tudi sporočiti? Ja, za to pesmijo pa v bistvu stoji to, da moramo poslušati te svoje notranje glasove, slediti svojemu srcu in delati to, kaj nas veseli, osrečuje in iti proti svojim ciljem naproti. Tako kot pojem v pesmi, potujemo med zvezde tja, vse je dovoljeno oziroma ni meja, bom rekla, tako rečemo včasih ne boje meja, ampak jaz pravim, da ni meja, samo treba se odločiti in delati to, kaj te osrečuje in veseli in potem smo lahko srečni in veseli. Zdaj, skladbo si rekla drugo mesto, da je bila zelo dobro sprejeta, na radiju se je veliko vrtela. No, YouTube bo malo manj ogledal, verjetno kaj razočaranja prisotnega? V bistvu ne gledam ogleda na YouTubu, ampak mi veliko pomeni ljudje, ki me srečajo, mi povejo, koliko jim veliko pomeni besedilo pesmi in tudi sama pesem. In res je bil Orion super sprejet na radijskih postajah. Bili smo na prvem mestu Radija Maribor, top 17, kar mi je bilo prvič v življenju, da sem bila na prvem mestu na eni radijski postaji in si to štejem v čast. Tako da zdaj pa tudi smo potem, ker je pač glih bil december, nismo mogli toliko spromovirati te nove skladbe Mikame, smo potem zdaj nekako moramo nadoknaditi ta december, izpadi december, da zdaj predstavim Mikame in sem ful vesela.
da omenim decembra, ko smo imeli z bendom koncert, se je prvič v življenju zgodilo, da je bilo pol repertoarja avtorske glasbe, pol repertoarja pa tuje glasbe. To pomeni, se pravi, vedno več imam svojih avtorskih pesmi in tudi ljudje pojejo in poznajo pesmi in to je tisto, kar najbolj šteje, zakaj mi glasbeniki delamo glasbo. Zdaj predtem gremo k drugemu komadu, ki ga ima danes tudi videla, premierno. Videl sem tudi na Facebooku, da si se odločila za en zelo zanimiv izziv in sicer hoja na Šmarno goro 10 dni zapored, ob tem tudi si povabila, da se kdo pridruži in na koncu tudi nekako zapoješ njegovo pesem, če sem prav zastopal. Ja, rekla sem, da pač v zadnjem letu in pol sem veliko naredila zase in na svojem razmišljanju in fizičnem izgledu, kar ste verjetno vsi že opazili, 16 kg sem izgubila. In se še nisi ustavila, verjetno? Kilogrami stojijo, ampak jaz sem zdaj začela še malo fizično delati, malo bom šla v fitness, začela sem zjutraj telovaditi v live na Facebooku, tako da če bi kdo želel, da se mi pridruži v skupini, kjer imam zjutraj ob 6 v živo vadbo, mi naj piše, želim s tem nekako spodbuditi ljudi, da se vse da, da naj nekaj naredijo za sebe in tudi teh 10 dni podviga na Šmarno goro, ker pač sem glasbenica in zdaj ni koncertov in pač naredim nekaj za svoje telo in za dušo, da pridem gor in nekomu uresničim glasbeno željo in nekaj zapojem in zadovoljim in sebe in to osebo, oziroma tudi vse ostale poslušalce, ki so gor na Šmarni gori. Tako da sem rekla, da naredim nekaj v tej smeri, da navdihujem, ker pač delamo z Kali Kolonič in z celotno ekipo na projektu Spremeni življenje. Spremenimo življenja, 10 tisočih, 100 tisočih ljudi, da pridejo do boljšega počutja in da enostavno so srečni v svoji fizični in mentalni podobi in na ta način navdihujem tudi ostale, da mogoče kaj naredijo in se mi seveda pridružijo na samem podvigu na Šmarno goro in lahko potem kaj skupaj zapojemo. Pa se je našel kakšen junak, ki se upa spustiti? Ja, seveda. Ene par se jih je našlo, smo šli skupaj, jutri prije moja najboljša prijateljica Nika. Za petek že imam 1-2, sta se mi javila, tako da... Hočeš pa že verjetno konc, ne? Bom zdaj zaključila 10 dni, ampak na par dni bom hodila sigurno še na Šmarno goro. To mi je, čist blizu mi je, tam, kjer sem doma v Ljubljani in mi je super, ker res nekaj naredim za sebe in se boljš počutim. Teda priporočal vsem, da se malo sprehodijo zjutraj, ne? Sigurno. Vsak dan malo korakov, ne? Ti imaš cilj, koliko si rekel, 10 tisoč? Na dan 10 tisoč korakov. Pa se ne sliši veliko, ampak tudi je, ne? Recimo, ko grem gor pa dol na Šmarno, je okrog 10 tisoč. Pa če še grem malo vrtec, pa malo na sprehod, je pa tam okrog 12 tisoč. Ampak to je že to, da greš ven na sveži zrak in da kaj za sebe narediš. Te že kaj noge bolijo po 8 dneh? Ne še, v bistvu sem bila včeraj v fitnessu in me bolj roke bolijo tukaj. Zanimivo, ne? Ker bi rada mogoče malo mišične mase dobila in me bolj roke kot noge bolijo. Tako da dejansko se mi zdi, ker pač živimo v 10. nadstropju, že pol leta hodim peš gor pa dol po stopnicah. Je lift, ja. Ampak sem nekako rekla, bom šla peš gor pa dol po stopnicah in se tudi poznano. Ta kilometrina gor na Šmarno, da ne bolijo noge. Zdaj smo že malo tudi rekla o tej novi pesmi, a ne? Mika me, spet tak izzivalni naslov, ne? Ja, pesem Mika me pa govori o tem, da poslušam sebe in da me mika, da grem vstran od tega, kar mi ne služi več, kar mi ne odgovarja, da se postavim za sebe in da grem v bistvu naprej, sanjam naproti in se ne pustim zmotiti. Vemo, da imamo 100 dejavnikov okrog sebe, ki nas poskušajo zmotiti ali pa smo v kakem razmerju ali pa prijateljstvu, ki nam ne odgovarja in to je tisto, da te mika, da greš vstran in da se postaviš za sebe. Kdo ti je tukaj pomagal pri samim komadu? Ja, avtorji pesmi, v bistvu sodelovanje je nastalo z Žigom Pirnatom. On dela trenutno v LA-ju in tudi veliko, ko pride v Slovenijo, sodeluje z našimi slovenskimi izvajalkami in izvajalci. Vedno sem si želela nekako z njim sodelovati in se mi je lansko leto uresničila želja. Tudi Andraž Gliha je soavtor in tudi avtor na nek način videospota, smo skupaj posneli videospot. Tudi Žiga je kar precej sodeloval
tako da res super videospot je izpadel, tudi smo ga v bistvu 2 dni snemali. En dan v Slovenskih Konjicah v kulturnem domu, za notranje scene, za zunanje smo pa čakali vreme. Ni nam glih bilo naklonjeno, ker pač smo novembra snemali in edini dan v novembru, ki je bil lep, sončen, smo mi ujeli, da smo tisti dan posneli. Pa da ste bili vsi razpoložljivi. Ja, in da je potem decembra lahko spot izšel. Želela sem, da bo izšel na dan Popevke, ampak vedno dostikrat se zgodi, da ni vse po planu. Tako da smo ga potem kasneje izdali in zdaj tukaj in sem zelo vesela za ta izdelek in celotno sodelovanje. Smo pa naredili to pesem tudi v angleščini, v angleškem jeziku, mogoče za tuji trg, če bo komu šel v ušesa in mu bo všeč, tako da sem vesela. Kakšen je pa ta naslov? Red Line. Je pa besedilo verjetno spremenjeno. Malo je spremenjeno, ja. Govori o tej rdeči niti, ki jo v bistvu peljem v svojem življenju. Zdaj v spotu tudi vidimo, kako si na eni taki visoki stolpnici, te je bilo kaj strah višine, ker ti se kar visok izgledal, ne? Jaz se višine po pravici ne bojim, ampak to je bilo pa v bistvu gor na hotelu Radisson v Ljubljani, v BTC-ju in je bil tak en kot. Sicer je ograja 2-metrska, ampak smo naredili tako eno stopničko, da sem jaz gor stala in tako je bilo tule 1,5 pa 1,5 metra. In tako, če bi malo bolj veter zapihal, pa če bi bila nesigurna, bi lahko komodol padla. In sem imela tudi tele čevlje, pecke. Ja, da se boš vidi, ne? In potem sem mogla se osredotočiti na kamero, ki je švigala okrog, in še pol malo vetra in želela sem, da super izpadem in je bilo, priznam, kar adrenalinsko, no. Ampak super je spot izpadel, sem zelo vesela, tudi Katja Arh, ki je plesalka v videospotu, se je super odrezala. Res je čudovit izdelek, no. Poglejte si ga na YouTubeu. Zdaj ga pa ujamite tukaj pri nas na oddaji, ne? Tudi video zapisal sem tudi kače ste uporabili, ne? Res je. Da ste šli v kar neko ekstremno situacijo, ne? Kače smo v bistvu dobili preko enega znanca iz Oplotnice, gospoda Srečkota, in prinesel 3 pitone. Ti se kače bojiš? Ne. Imela sem že ogromnega pitona takle okrog, tako da ni problem. Prinesel nam je 3 pitone, da smo lahko potem zbrali, katerega bi. Je bil ves čas zraven, tako da kače niso utrpele nič, kar bi jim škodovalo, so bile dobro oskrbovane, tako da smo rekli, ja, dajmo nekaj takega narediti. Super. Zdaj ta spot je bil pa izredno dobro sprejet, ne? Če zdaj slučajno omenima ta YouTube, ne? Ja, na YouTubeu je bil kar zelo, zelo dobro sprejet, okrog, koliko je zdaj, 18,000 več kot ogledov. 18,000. Mislim, da to je trenutno spot, edini spot, ki ima največ ogledov mojih. Se pravi, največ ogledov. Kar verjetno nisi pričakovala, ne? Ne, sploh ne. V bistvu ne gledam na te številke, ker včasih nekateri plačajo, sponzorirajo kakorkoli, jaz nisem pač pristaš tega. Rajš imam manj ogledov, pa tisto pristno publiko, ko pa neke prazne followerje, ali kako bi temu rekla, no. Je pa tudi bolj zanimivo spremljati, ne, odziv. Ja, sem zelo presenečena, no, pozitivno, da je toliko, sam ko sem pogledala, sem bila tako, wow, toliko imamo ogledov in sem res vesela, da je tudi ta pesem in videospot toliko fajn sprejet na YouTubeu. Ampak recepta ni, tako si že rekla. Ni recepta, jaz v bistvu tako vedno poudarjam, sledim sebi, svojemu srcu in to, kar me osrečuje, in če na poti koga srečam, da ga osrečim s svojim petjem in s svojo pesmijo, sem tu zadovoljna in to je to. Moramo tudi omeniti, da si bila tudi dobrodelna, ne? Res je, ja. Vsi smo te gledali v oddaji Milijonar, kjer sta z Mijo Guček, ja, osvojili 5.000 evrov, kar je res velik znesek, en izmed največ, odkar je ta dobrodelni Ja, bili sva povabljeni, ker kot Mija je v bistvu zmagovalka Popevke, jaz sem bila na drugem mestu in smo se že prej spoprijateljili, zelo simpatična punca in smo se kar takoj ujele in res super ekipa in tudi Jure Godler, sva častna in vsi, ki sedijo na tem stolu, ker je res trema, da... Kar pozabi stvari, ne? Ja, kar naenkrat, ker je pač šlo dobrodelno, da ja ne bomo pristale na nuli, pa ne bova nič podarili, no. In je res, nekaj je Mija znala, nekaj sem jaz, nekaj sva šle bolj na blef, sva ogibale in je super, no. Vprašanja so bila pa težka, jaz sem to daj gledal. Res je. Jaz sem tudi pogledala poza nazaj,
No in ja, Sončku Ptuj smo podarili 5000 evrov in grem naslednjo. Super znesek. Super znesek in naslednji petek grem k njim na Sonček, na VDC in ta prijatelj, ki me vedno kontaktira iz Sončka, Nejc, Grobelšek, bova tako imela prav mal mini koncert, ker izjemno igra kitaro in je zelo simpatična ekipa celotna in se res veselim. Super. Zdaj čas nažalost prehiteva, ampak vseeno me zanima, če nam še zaupaš, kaj pač letos lahko od Maje še pričakujemo. Ja, trenutno delamo na tekstu za novo pesem, ponovno v sodelovanju z Kevinom Koradinom in Kali Kolonič. Bo bolj, bom rekla, drugačna pesem od teh, kar smo zdaj slišali. Tako da upam, da do konca februarja tudi posnamemo videospot v sodelovanju z eno super ekipo, tako da to je zdaj v planu. Čez celo leto, pa ker imam letošnje leto jubilej, ker bom stara 40, pripravljam več koncertov po različnih krajih po Sloveniji. V srednji? Nimam še zdaj nič konkretno, ampak kmalu bojo datumi odzuni in se zelo veselim še v bistvu pokazati to plat avtorske Maje in moje glasbe, da ne bojo samo pač priredbe in cela ekipa, ki imam zdaj novo ekipo tukaj iz Slovenije in bo še veliko zaslišati in tudi sigurno kakšna nova pesem čez leto. Nekaj še bo, ne? To sigurno. Super. Maja, hvala, da si prišla na studio, da si nam pokazala ta dva komada. Za konec pa bi te prosil za eno kratko besedico za naše gledalce in gledalke, potem si gremo pa spot kar pogledati. Ja, hvala za povabilo, vedno rada pridem. Rada bi pa povedala vsem, ki naj jo gledajo, da poslušajte svoje srce, delajte to, kar vas osrečuje in veliko se smejte in enostavno uživajte v življenju.